skupaj samo nameravam referatu predstaviti predvsem značilnosti, ki so jih liberalci pripisovali prebivalstvo, seveda zlasti volivcem klerikalne in nasprotne klerikalne stranke. Čeprav se je to mnogo krat posploševalo vse skupaj na širše ljudske množice, ki so jih seveda liberalci poleg duhovščine krivili za svoje volilne poraze. Osredotočila sem se predvsem na prikaze v časopisju oziroma še bolj natančno večinoma na literarna dela, ki so izhajala v slovenskem narodu v fantomskem delu, to se pravi pod črto. Sami časopisi, kakor smo slišali že v prejšnjem referatu, so bili zelo pomembno v bistvu orodje političnega marketinga takratnih strank. Poročali so o aktualnem dogajanju in to tako nad črto in pod črto. Samo da je bilo spodaj v fantomskem delu, večinoma to sporočanje bolj lahkotno in lahko je bila v primerih daljših povesti, na primer tudi ta časovnica dogajanje in to bolj razširjeno, pri kakšnih kratkih pesmih ali pa pri povedih pa je večinoma satiričen odziv na točno določen političen dogodek. Seveda, kot sem povedala, največjo krivdo za ločitev duhov in stanje v politiki so po mnenju liberalcev je nosila cerkev, ki je svojim brezobzirnim bojem proti liberalcem in vmešavanjem v politiko pohujšala ta prvo celotno duhovščino, ta pa je pohujšala še ljudstvo. Sami kot zapišejo, so v 90-ih letih so večinoma liberalci še pisali, da neizobraženemu kmetu ne gre zameriti, da po grožnjah s peklom voli klerikalce ali pa z obljubami o nižjih davkih, a se bo to s časoma spremenilo, ko bojo tudi kmetje spregledali. Omenila ne morem mimo Tavčarjevega romana 4000, čeprav ta ni izhajal pod črto in tam je ljudstvo, izšel je 1890, to se pravi ravno v začetku te ločitve, tako imenovane ločitve duhov. Tam ljudstvo ne more preko volje duhovščine, saj duhovščina vlada absolutno in je njihova oblast je nedotakljiva. Še več, po predpisih blaženega Antona od Kala mora rimski katolik se le varovati, da je ustvarjeno ljudstvo zaradi mašnikov in ne mašniki zaradi ljudstva. Sama duhovščina v papeški provinciji prebivalstvo terorizira, ljudje pa jim sledijo in jih ubogajo, saj so zakoni strogi in neusmiljeni. Hkrati pa so neizmerno boga boječi in ne dvomijo oblast. Eden izmed krivcev je zagotovo tukaj pomankanje izobrazbe, sicer se Tavčar tej temi ne posveča pretirano, so pa dovolj zgovorni primeri, recimo, ko se univerza v papeški provinciji se imenuje Posveten Simpliciju, o nepomembnosti izobrazbe pa priča tudi majhna plača vse pač univerzitetnega profesorja, ki tudi poudari, da je samo profesor. Tukaj Tavčar prikaže, kako je narod zatiran strani duhovščine in tudi zaradi tega je v njegovi lasti. Hkrati pa recimo istega leta, kot je šel ta roman v slovenskem narodu, po občinskih volitvah v Ljubljani, slovenski narod ugotavlja, da je pač klerikalna stranka zmagala v Ljubljani sam v tretjem razredu. Saj tam, citiram, volijo samo mali ljudje, vsi mežnari, tercijalke, kuharice in dekle, pri katerih ima duhovščina veliko vpliv, medtem ko je v prvem in drugem razredu zastopano razumništvo in sploh boljši stanovi. Taka podobna podoba se kaže še vedno tudi v letu 1912, ko je pod črto objavljena v bistvu igra za enim samim prizorom in se imenuje Iza nekdanjih dni, tragična scena iz devete dežele. Tam prikazuje, kako duhovnik in kaplan zbereta kmete na shodu, edini, ki pa je tam meščan, tako imenovani intelektualec, kot so takrat radi poudarjali, pa je tam zaradi tega, ker je podkupljen. Ona dva razlaga, ker ima finančne težave in župnik mu obljubi, da bo poskrbel za to, če pravilno glasuje. No in ona dva zbrani predstavita, kako so na portugalskem brezverci oskrunili cerkve, pobijali ljudi in pač tudi duhovščino. Ampak in da tudi na Kranjskem imamo take ljudi in imenujejo se liberalci. Nad njimi sicer ni treba z nožem, se je pa treba pravilno glasovati, da se obvarujemo pred njimi. Kot že sam naslov pove, naj bi se to dogajalo iza nekdanjih dni. Zdaj, to ne pomeni, da zgodba ni aktualna, je pa nekako vsem prikaz vseh teh kritih liberalcev, ki so jih imeli naprav klerikalni stranki in predvsem dokaz, kako je klerikalna stranka postopoma prevzela oblast v deželi. Zdaj, poleg vsega tega, pač sama neumnost prebivalstva je bila ena od zelo pogostih stalnic teh tem, o katerih so govorili, z njo pa je zelo povezana seveda tudi lahkovernost in vraževernost.
Samo 19. stoletje so zaznamovale nove oblike masovne pobožnosti, romanja, misijoni, cerkve. Glavno se to se je začelo spodbujati tako strani duhovščine, z njimi se je spodbudi prenovila katoliška zavest in se je hkrati ustvarila nova veza med katoličani. Če citiram Bojerja, je v mnogih pogledih nobeno obdobje ni bilo tako strastno pobožno, kot je bil čas razmaha sekularizma. Ta porast pobožnosti pa je seveda povečal tudi možnosti za njene zlorabe. Liberalci so cerkvi in duhovščini vse skozi učitali, kako izrabljajo lahkovernost in mraževernost prebivalstva in na ta način še služijo s prodajo relikvij in podobne stvari. Avtor feljtona, list poslan z nebes, graja ravno to in hkrati verjame, da proti temu lahkovernosti pomaga edino izobrazba. Navaja primer neke stare knjižice, naslovljene CCC, v kateri je zapisana zgodba o graščaku, ki je želel obglaviti svojega služabnika, a so pri njem našli papir, na katerem so bile napisane velike tiskane črke, med njimi pa križi. Ta papir naj bi njegovega nosilca ščitil pred vsemi nezgodami in nesrečami. Originalni list naj bi bil poslan direktno iz nebes, napisal naj bi ga Jezus Kristus in kdor temu ne verjame, bo umrl v strašnem grehu. To naj vse bi zahtevala sama katoliška cerkev, oziroma ukazovala. Zdaj, avtor zaključuje, da veliko ljudi res verjame v to, a to le zato, ker v cerkva grozijo, da bodo drugače umrli strašne smrti. Liberalci pa so edini, ki javno trdijo, da gre za neumnosti in zato jih duhovščina obtožuje brezverstva, lopovstva in nasprotovanja narodu. Kako pa se izrablja nevednost ljudi in kako lahko duhovnik na ta račun dobro živi, opisuje tudi Miroslav Malovrh v svoji povesti Zaljubljeni kapucin. Zgodba je zelo dolga, tako da bom samo kratko povedala, da gre v bistvu za zgodba sledi Patru Angeliku, ki je pri kapucinih in pobegne iz samostana skupaj svojo mladostniško ljubezen Špelco, ki je bila pa takrat pač nuna v uršulinskem samostanu in potem po vseh prigodah in nezgodah v mestu pač končno najde ta svojo srečo, saj se izkaže, da je bil pater Angelik v resnici nezakonski sin nekega italijanskega grofa, po katerem deduje vse in tako je konec za oba več kot le srečen. Kar pa je zanimivo, so pa to, kako se pač Angelik, ki je seveda skupek negativnih lastnosti, vse, kar so obtoževali vse duhovnike liberalci, krati pa kako si je zagotavljal recimo denar, večino ga je prinesel že v samostana, ko je dobil od babnic kot darila za duše v Vicah, tudi kasneje si je recimo izmislil, da je bivši misionar v Afriki in da mu je Bog dal nalogo, da vsaki deželi izbere najkreposnejše vdove in ustanovi bratuščene neutoloženih vdov. Med seansami je seveda pobral kar nekaj denarja, ki naj bi ga porabil za duše, za maše dušam v Vicah. Denar pa seveda ni bil edina stvar, tudi recimo, ko sem pobegnil iz samostana, si je želel preobleči iz meniške kute in je prosil gospod na cesti, če se lahko uporabi njeno stranišče. Ko je to opravil, se je na krivoma izmuzil stranišča, pozabil pa je svojo meniško kuto. Ko je gospa šla pogledati, kaj dela toliko časa skupaj s svojimi deklami, je tam najdla samo še meniško kuto in seveda prva ideja je bila, da je bil menih v nebo vzet. Tako da, ko se naslednjič Angelik vrne na to mesto, tam vidi sedem klečečih žensk, ki zraven njegove meniške kute, ki je obešena na zid in okrašena s cvetlicami. Vsi ti zapleti, cela zgodba, v resnici kaže predvsem na to, kako so lahkoverni in neumni ljudi. Pisec pa sleparja ne prikaže kot zlega, ampak kot iznajdljivega človeka, saj so si ljudje sami krivi, če so neumni. Samo besedilo bralcu ne da možnosti, da bi se mu sleparjeni zasmilili, ampak jih zasmehuje. In tudi Angelik nima v njih dobrega mnenja. Kako je razmišljal, recimo, kako bi prišel do denarja, recimo razmišljal, mogoče bi pa lahko prodajal vodo iz reke Jordan, saj vode na Kranjskem ne bo zmanjkalo, neumnih ljudi pa tudi ne. In v bistvu z Angelikovo mislijo, da dokler bodo babnice brenčale, se bo kapucinom vedno dobro godilo, avtor izpostavi vodilno idejo povesti. Duhovščina bo lahko izkoriščala ljudi, vse dokler bojo to sami dopustili. In tukaj je ta primer, ta povest je izšla 1910, ki pač pokaže ta obrat, kako se je obrnilo od ljudstva, ki je zlorabljeno v resnici strani duhovščine do tega, da se, kaj so, pa, se so si sami krivi, ko si tako neumni. Tukaj tega narativa ne moramo zdaj povezati izključno, samo s to spremembo, ampak veliko pove tudi pač o samem avtorju, v katerem smo slišali v prejšnjem prispevku, ki je bil eden
najbolj zagrizenih borcev. Ne? In je tudi druge njegove zgodbe kaže to, ta zelo oster jezik o tako v klerikalcih, kot tudi v neumnem prebivalstvu. Ne? Ampak na splošno gledano se je mnenje v ljudstvu še poslabševalo z izgubljanjem seveda vpliva in oblasti. In najbolj zgovoren pa je recimo feljton Očetovski nauki. Gre za fiktivna navodila, ki naj bi jih napisal Ivan Šušterši svojemu sinu, kako naj uspe v politiki. Ne, za nas je najpomembnejši del, kako opisuje ljudstvo, ki ga mora poznati, če ga že mu želi vladati. Opisuje, ljudstvo je hkrati lahkoverno in nezaupljivo, ter ne ljubi vedno tistih, ki mu dobro služijo. Da si podredi ljudi, mora verjeti, da jim je brezpogojno in slepo vdan, dajati mora videz, da neprestano dela za njih, seveda ne za ston, saj to prinese le nezaupanje. A mora poudariti, da je slabo plačan. Služi lahko veliko denarja, a naskrivaj. Meščan misli, da mora biti politik prepričan, a mase ne moraš prepričati, lahko je le premotiš. Ljudje imajo zelo radi laskanje. Najraje vidijo, če hvališ lastnosti, ki jih sploh nimajo. Masa je nezmotljiva in nikoli ne dvomi o svoji intelektualni zmožnosti. Kadar česa ne razume, se ravna po zdravi pameti, ta pa je nezanesljiva. Eno poglavitnih lastnosti ljudstva je sovraštvo, ki je gonilna sila v javnem življenju. Zato je zelo koristno popihovanje sovraštva proti političnim nasprotnikom. Citiram, politika bi bila prav nedolžna idila, če bi ljudje sovražili le tiste, ki so jim resnično storili kakšno zlo. Konec citata. Sovraštvo pa seveda ljudstvo najlažje sprejme, če gre za materialne stvari. Najhitreje se naščuva stan proti stanu s prepričanjem, da se en stan izkorišča. Seveda, najgrša človeška lastnost pa je zavist. V politiki je najpomembnejša socialna zavist, z njo najlažje manipulira z ljudmi. Če se ljudem dopove, da se bori za sveto vero, domovino in za ljudske pravice in če se po takimi pretvezami jih pripravi do tega, da slede svojim grdim nagnjenjem in sramotnim strastem, potem je bitka že dobljena. Pri volitvah je vedno odločujoče, da dobi indiferentno večino, on jo je uradno Ivan Šuštaršič z duhovniki na svoji strani. Ne? In še zaključujem, citiram, tisti poslanec, ki se bori za zmago principov in za občo korist, ne bo dolgo v milosti pri svojih volilcih. Sami Očetovski nauki je kar nekaj teh feljtonov, no, zelo veliko temo obravnavajo, ampak nekako zaokružujo vse predstave, ki so jih širili o Ivanu Šuštaršiču liberalci. Ne? Ampak hkrati pa veliko tudi pove samo mnenje, ki so ga imeli o masi in o sami masi in prebivalstvu. Poleg že omenjenih odljivih neučenih volivcev je tukaj prikazana še celotna masa, ki je poleg vsega še nehvaležna, kruta, zavistna, dovzetna za manipulacijo in za širjenje sovraštva. Zdaj, prej zaključila sem še to, skozi celotno predstavitev sem veliko krat omenjala predvsem ženske. To poleg neizobraženega kmeta je to segment prebivalstva, ki je bil največkrat na tapeti liberalcev. Če citiram misli starega župnika Korena iz povesti cerkvene miše Alojzija Kokalja. Ne, stari župniki so pri liberalcih večinoma veljali za tistega dobrega starega župnika, ne, tistega, ki je še spoštoval vero in se ni ukvarjal s politiko. No, in on si misli, poznal je dobro globoko vernost slovenskega naroda uopće, poznal pa je tudi še posebej njegovo naravno slepo vdanost in pokorščino duhovskemu stanu. Vedel je pa tudi dobro, da se obojem obziru posebno odlikujo ženske, ki tira svojo vernost ter spoštovanje in pokorščino do duhovščine često tako daleč, da me je že na versko blaznost. Kot že v prej vseh omenjenih tekstih, ne, se vidi, da so ženske tiste, ki naj bi bile po njihovem mnenju najbolj dovzetne za manipulacijo in zlorabostveni duhovščine. Sej, te teme, saj jaz nisem v vsem tem časopisju videla niti enkrat, da bi kaj globje analizirali ali se s tem ukvarjali, recimo tako kot je pomankanje izobrazbe, ampak se pa pojavijo v bistvu kot neko nasprotje narodni liberalni ženi. Ne? Narodna liberalna žena je bila neka izjema in nekaj posebnega, nekaj dobrega, medtem ko so ostale, kakor so veliko klicane tercijalke, naivne babnice in popolnoma podrejene duhovnikom. Bi pač manje še pogosto, ampak vseeno prisotna podoba ženske, ki je žrtv duhovnikov, se pa mislil, posilstev in drugih grozodejstev. Niso bile pa ženske samo pasivne akterke v teh zgodbah. Zelo pogosta in hkrati tudi zanimiva je sama podoba faroških kuharic, ki so predstavljene kot župnikove ljubice, odločne ženske, ki ravno obratno od naivnih babnic so tiste, ki imajo največji vpliv na župnika. V velikih zgodbah se pojavljajo,
Je pa zagotovo motivni bila ideja le liberalcev, saj je krožilo v tem veliko zgodb. Tudi še škof Jeglič sam omenja v svojem dnevniku, da ga skrbi za župnika Pavlina na Colu, ki ima za kuharico mlado žensko iz Bele krajine in preveč hodi za njo, ter župnika Meska je pod kraja, ki ga je potrebno iztrgati iz zank in splet kuharice. No, nakratko še primer ne, iz leposlovja v skušnjavah Tomaža Kremežavčka, tudi povesti od Miroslava Milovrha, Malo vrha, zgodba gre o tem, Tomažu sledi od njegovega rojstva do tega, ko postane pomemben klerikalni politik. Ne. Je primer tak ravno njegova mama, ki je bila bivša župnikova kuharica, ki je rodila le 4 mesece po poroki. V ženitev je njenega moža Boltežarja prisilil vaški župnik, ki je tudi dal bogato doto. Pač, Boltežar je ves čas sumil, da je Tomažev oče v resnici župnik. Po neživi smrti, ko je bil pa Tomaž še otrok, je Boltežar med njenimi stvarmi najdel mnogo pisem. Ta so dokazovala, da je želela očetovstvo potakniti kar 32 župnikom, ki so za njen molk seveda bogato plačevali. Za te 32 očetov Tomaž zvel v odrasli dobi in tudi sam dobro to izkoristi, no, ko ga potem so prisiljeni predlagati za kandidata za poslanca. To je nekako to in v glavnem, kakor sem rekla, v 90-ih so še pisali liberalci, da nekako ne gre zameriti neučenim kmetom, na to pa se je ta odnos do prebivalstva vedno bolj slabšal in vedno bolj so v njem videli tudi svojega političnega nasprotnika. Samim širjenjem volilne pravice in manjšanjem politične moči je masa pač postala nov sovražnik in seveda diskurs seveda ni bil enoznačen, ampak so vsi, kot že omenjeni primeri, so se ohranjali in to ni postajal vedno bolj ostar. Najlepša hvala.